Dejansko tudi, ne, enkrat, če sem prav, imam informacijo, to je tudi Dončić, ko se je prvič srečala, te prepoznal, ne? Ja, to pa je bila zmaga, vseh zmah, moram jaz nemo okay, reči. Ok, ok, zdaj pa ti pustim, ne, kje je bilo to, s kom si še bil in kako? Prvič, da nam zdaj kaj narobe rekel, ja ne, sigurno, prvič je bilo v trgovini Gross Basket, kjer sem prvič delal. In je prišel pač takrat v trgovino, sva si dala roko, ja, to je bilo pač zame prav šok, ker nisem vedel, da pride. In smo se slikali takoj, dali roko, vse. Pol je situacija prišla že tako daleč, da sem si izredno želel iti v Madrid, pogledati eno njegovo tekmo. Vprašal Mašo partnerko, če je za, tako je bila za ona, zelo rada potuje. Zame je bil višek potovanja, ogled tekme, za njo seveda kaj drugega. In takrat smo kontaktirali njegovo mamo Mirjam, ki je bila takoj za, da se tam srečamo. Midva sva si z Mašo rezervirala karte na vrhu dvorane gor. Ni se najboljše videlo, ampak super zadeva. In na polčasu se srečamo z Mirjam, z mamo od Luke in gremo v naslednjem polčasu na VIP tribuno z družinami od igralcev od Reala. Res super izkušnja in pol na koncu počakamo Luko in vse ostale igralce v garažnih prostorih, kjer si je vzel čas. Podpisal mi je 4 drese. Okay. Ali 5, saj vse eno, 2 sta bila za me, 3 so bili za moje najožje kolege. In njegovo prvo vprašanje meni je bilo, zakaj si mi samo 5 dresov prinesel za podpis. Jaz tisto, 2 sem imel na sebi, 2 je imela Maša na sebi, enega sem imel pa v roki. Si kar gate dol sleko, ne? Okay. Gate ne, tu imaš še tu. Dejansko bi bil pripravljen še kaj več podpisati, ne? Ej, da svakamo čas glede tega, no. Dobro, dobro.